No, rok. Luka, danes pa jaz vem, kam greva. Tukaj sem pa že bil in tukaj sem redna stranka, tudi jaz in sicer greva v Vigo. Jaz sem velik sladokusec. Ne pozna. To pa ne poznam. To pa nihče ne pozna. Ne, se mi ne poznam. Zdana sladoledarna. Sladolednica, sladoledarna. Gelateria. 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 Gelato. Gelato. A, tako da danes je tak lep poletni dan, lahko že rečem. Ja, danes pa je kar poletni dan, da sem skoraj preveč oblečen s temle polovarjem. Ja, je že zapasal sladoled. Kakšne okuse pa bova, Luka? Jaz bom rekel tri te najbolj popularne, no. Ja, da vidimo, ne. Ne? Da vidimo, niso vedno najbolj popularni, najboljši, najboljši ampak, ampak je pa neko merilo. Je. Ljudje jejo to, ja, to ja. Se najbolj prodaja, ja. Tako da dober že more biti. Ampak že vidimo. Jaz se v bistvu spomnim, včasih vedno je bilo najbolj popularni, so bili vanilija pa čokolada. Vanilija pa čokolada, to zaradi otrok. Ja, ja, ampak ne. Tukaj mislim, pa, da niso najbolj. Teki te trojne čokolade popularne. Pa cheesecake. Pa cheesecake. Jaz upam, da je cheesecake, meni je cheesecake tukaj najljubši. Mislim, da imajo drugače tudi okus čiskajka. Ta je tep najljubši. Ja, od vseh, ja. Pa to. Tako da enkrat sem že probal nekaj drugega, pa sem bil pa tako, zakaj nisem čiskajka vzel? Glej, bom videl, Rok, bom videl. Jaz bom kaj rekel, dejte tri ta najbolj popularno okay. In kar bodo dal, bodo dal. Ne? Deha vpraša tako, a, kako je, kjer je najbolj, pa kjer je drug, pa kjer je tret. Škaj velikrat reče v sladolednicah, sladoledari, ne, da so vsi, vsi so dobri, ja, vsi so dobri. Vsi so strašen popularni, ja, ne. Ja. Ampak to je veliko krat res, ker sladoled je ponovat dober. Ja, jes, joj. A si že kdaj jedel prav tako za nič sladoled, da ga nisi mogel pojesti? Bil je ja. Tak, mogoče si bil razočaran, ampak, ampak ja. Pojedel si ga pa vse. Vse, jaz tudi kdaj sem po cel liter. Pa tako. Aha, je že prišel. Kar temle na uno mizo, prosim. Ja, tako, ker jaz sem že prej rok, ker ja. Štimo v noc smuknu, ne, pa sem rekel, dajte tri ta najbolj, ja. Najbolj zanimive okuse, ne. Tako da so že prišli. Ja, ja prav. Neč, peva. Peva kar sprobati. Ja, ja, peva. Peva kar sprobati. Bom jaz vzel upremo, pa greva. Roka se bo še okljeli oba dva na eno stran usedla. Aha. Ne, peva kar vsak na svojo. Vsak na svojo. Ja, jaz pa sem. Takole, ja. No, prav zmenjeno. A bo šlo, a se bova lahko stisnila? Bova. Kar usedi se. Takole, evo, superca, tudi sladoledi se bodo videli, se mi zdi, takole. O, super. Lej, kako. Zdaj smo enkrat za spremembo sediva, ne? Ja. Pa še musko mava. Fino je. Ne. Aha, tole mora pa kar na hitrco. A ti je kaj povedala, kjer so? Ja, tole je Vigo, njihov hišni sladoled. Aha. Ki je zelo popularen. Okay. Ne, tole je bolj gelato. A je to stračatela? Ne, to je, pistacija? Ne, to je Siciliana. Aha. Siciliana se imenuje. In je tak gelato, se mi zdi, da ima, se pravi, ima tele, kako se že reče, kaj so te pistacije? No, to, no, to je meni najljubše. Pistacije pa mandlji. Aha, no, pistacije pa tega mangi. Se ful veselim. Pa, to je pa mango. Prav, jaz mislim, da tukaj ne moramo ful govoriti zaradi tega, ker saj tale Vigojo hišni se že malo tupi. Tupija, ne. Mi je pa všeč, kako dajo takole še piškotek. En vafelček. Kaj bi sploh rekel? Kot ena stračatela je? Ja, ampak z veliko večjimi koščki čokolade. Čokolade, ja. Osnova je pa... Ja ne vem, če je ravno vanilija, no. Ni, jaz bi rekel bolj, da je fior di latte osnova, se pravi... Kakšne strokovne besede imaš? Mlečni cvet. Mlečni cvet. Mlečni cvet, da je tukaj osnova, ja. Meni veliki, je zelo dober. Veliki koščki čokolade so notri. Jaz bom tukaj le kar tegale vafelčka zagrabil. Ti kar vafelček zagrabil, ali gor boš dal na vafel? O, Marička, Luki. Še dobro, da si to vse je meni najboljš, meni so tudi ni sendvički. Čeprav, Rok, no, zakaj sem me peljal na sladoled, ker sem ti rekel, da sem na dijeti, no. No, ampak, za službo. Točno to, dolžnost kliče. Ne, pa službe ni dolžnost. Žrtvuješ se. No. Drugače enostavno ne gre. Ja. Zelo osvežujoč, pa všeč mi je, da ni presladek. Ne, ni presladek. Nasploh se mi všeč Vigojevi sladoledi zato, ker... So taki malo bolj kremasti, bolj ni tist, da preko vodeni, no. Niso pa pregosti. Ker imamo kar nekaj, ovo vidimo, ne, da je kar prometa. Ja, ja. Ne. Mora ne takari skozi delati.
Prodeva, zdaj tega sva za silo rešila. To, da se ne bo ven topila. Ja. A greva zdaj kar na mango. Na mango. Ja. Tukaj pa lahko ti piškotka poješ. O, hvala. O, jaz mango, evo, mango tudi eden mojih najljubših. Zdaj, v bistvu bolj tak 100% mango, ne? O, moj bog, o, moj bog. Mm. Meni je mango iskreno, res prav čutiš mango. Prav, kot da bi ga jedel hlajenega. Tropska eksplozija. Mm-hmm. Zelo bogat okus. Mm, jaz recimo... Ampak spet ne prej sladek. Ja, čeprav je predvsej bolj sladek od tega. Ja, ampak samo na začetku. Ja. Ta, zače, ta mangova sladkova je. Po moje nima zelo veliko dodanega. Dodanega sladkorja. Sladkorja. Ne? Vsi sorbeti so bolj na, na vodni osnovi. Ja, ja. Ne? Na vodni sadni osnovi. Mm. Jaz mislim, da bom... Če ne bom tukaj čiskajka naročil, bom pa mango. Res mi je dober. Rok, se veš, da bi dve kepce naročil, če bi šel sam. Do pa naroči sam eno kepco. Ja, vem. Ali pa pol, pol, ne? Ja, sam veš kaj, imam jaz dost krat težavo. Jaz ne vem, kaj se odloča. To je ena mojih največjih dilem. Tudi v eni svoji pesmi tako dost govorim, da se ne moram odločiti, kjer sladoled. In pa se mi velikrat zgodi, da vzamem pol pol, ker hočem dva probat, ampak te dva vkusa pa čist nič ne pašeta skupaj. Ja, ja. Zmeri kakšen jabolko pa kim piškotek. V lonček moraš, ja, da pol ja. Posebej žličko lepo ješ, če imaš v kornetu to pol vse skupaj. Vse skupaj se pomeša, ja. O, Marička. Ja, pa res tak fin. Zelo dober mango. Zelo dober mango. Mm. Men je zdaj zaenkrat mango zmagovalec. Je pa nasploh, to ti bom povedal še naprav. Malo ga bom samo popravil, da nauka je ven stekla. No prav, zihar je zihar. Ne, zihar je zihar. Moram pa povedati, da najboljšo jed, ki sem jo pa kadarkoli jedel, to je jed ali sladica ali kakorkoli, je bil pa domač sladoled iz pistacij. Nekje v Italiji sem ga jedel pri eni družini, kjer sem bil v gosteh in sem mi ponudil. Bil sem, ki sem tja prišel zelo vlika, nisem vedel, kako ne še in ne preveč. Zati sem pa dvakrat rekel, če lahko še naložijo. Ancora. Ancora. Andiamo, andiamo, kako se že reče, mangiare, mangiare. Andiamo mangiare. No, deva, tole žličko bomo maknila. Dali žlička vun? Ja, kar obližnijo, kar... Ja, zdaj pa upam, da bo ta vsaj približno ne tako dober, kot ti, da te popelje, da ti ja. Pričara spomin. In če bo pričaril ti spomin tistega najboljšega gelata domačega italijanskega, potem se mi zdi, da bo kar izpolnil svoje poslanstvo. Ja. Ampak čisto iskreno, kakor mi je Vigov najljubša v bistvu gelaterija v Sloveniji. V Ljubljani? V Ljubljani, tudi v Sloveniji, kaj ja. Sem jedel. Od vseh, kaj si jih do zdaj izprobil. Uh-huh. Mm. Se mi zdi, da... Mm. Ja, ampak ni samo pistacija tukaj, tukaj so številni vkusi. To še manj ni zraven, ja. Ampak tole mi je pa zelo všeč. A ja? No, meni iskreno mi je pa mango ljubši. Ne vem, mandlji mi naredijo preveč tak, ne vem, tak specifičen vkus dajo. Vse so mi te različne strukture notri, veš. Uh-huh. Ni čisto tako, kot da bi bili koščki čokolade, ne? Ampak so pa koščki tudi notri. Koščki kandiranih oreščkov ali nekaj takega. Ja, pa malo tudi sladoled je malo bel, malo zelen, tako. Ni šlo, zelo dober. Ne, daleč od tega. Zelo dober. Daleč od tega, ampak ne vem, jaz mogoče nisem tak ljubitelj mandlo, mogoče je pa to. Bi mi bilo verjetno ljubše, če bi bilo samo iz pistacije. Jaz pa moram reči, da je to od teh treh mi... Ti je najljubši. Mi je zdaj najljubši, ja. Prav, jaz bom pa izbral mango tovega. Sej mango je tudi zelo dober, tak jaz sem pri sladoledih bolj pristaš nekih oreškastih, aha, čokoladastih. Ne tako samo sadno sladko. Ja. Aha. Ok, ok, fair. Mečkam bom še pri tebi, pa pa po moje najboljši, da vsak svojega najljubšega kar zaključva. A boš še vafelček? Ja, seveda ga bom ljubil. Vafelček pa boš. No, kako sva se posladkala. Iskreno priporočam, Vigo,
fantastični sladoledi, tudi ne tako pretirano dragi, no, glede na to, koliko dobiš, pa kako so dobri. Zelo... Ker te artizanski sladoledi v Ljubljani že kar dosegajo. Ne? Tam blizu 2 evra že verjam. Jaz ne vem, če v Ljubljani dobiš kepico tukaj v centru pod euro 40. Ja, redko. Tukaj se mi zdi, da je euro 70. Ne? Kar se sliš mogoče za enega gorenca, euro 70, pa ja, včas smo euro dajali, ampak raj dam euro 70 za res dober sladoled, kakor pa euro pa pol ali pa euro 40 za enega povprečnega. Ja, saj koliko pa v trgovini sladoled stane. Ja, to je. Ja. Če šlučko v trgovini kupo, navš nečkaj cnej, če je spršel. Ja. Nač, mi dva se bova še malo sladkala. Bova šla po moje še enk pogledat še eno. Želaterijo, ne, Luka? Daj vas probati še kakšen sredotok. Ja, da ne bomo se samo na eno sredotočili, mi dva bova tole pojedla, potem se pa kmalo spet oglasiva. Tako. Če ne danes, pa jutri. Se vidimo. Dober tek. Dober je, res je dober. Torej, v Vigoju sva sprobala, sva zadovoljna. Sva zadovoljna, ampak ne bilo pa prav, ne, da probava samo en sladoled tukaj v centru, ja. Kaj jih je velik. Tok na izbiro, težko sva se odločila. Ampak Vigoja si poznal, ne, ja. Da sem te pa jaz pripeljal nekam, kjer imajo tudi izvrsten sladoled. Okay. Vendar ne, morda ni zdaj taka primarno tako poznana lokacija, ne, za sladolede jo mogoče ne poznajo vsi tukaj na Cankarjevem nabrežju, ne, le lučaj stran od Vigoja, ne, manj kot 5 minut hoda je pa fetiš patiserij, ne, se pravi, slaščičarna tako rekoč, notri imajo tudi odlične tortice, ne, drugače pa slevijo kot kavarna, pa veliko konjakov imajo, na primer, za izbrati, pa tako, kjer se radi zbirajo eminentno, torej. Tako eminenten lokal, imajo pa tudi zelo dober sladoled in ne boš verjel, da tudi tukaj imajo zelo dober mangotov sladoled. Ok, a bi predlagal celo, da probava... Jaz bi predlagal mangotov sladoled. Aha, da lahko res primerjava. Da lahko primerjava enega, potem so pa tukaj znani po temu, da imajo, na primer, sladoled z okusom črnega sezama. Kaj? Ja, črni sezam. Ja, prav, dajmo probati, jaz ne vem, jaz si ne predstavljam. Črni sezam. Ja, razumem, kaj to pomeni, poznam sezam, ne vem točno, kakšen je črn, drugačen od normalnega, sploh pa ne vem, kakšen je sladoled iz tega. Z črnega sezama, ja, tak zanimiv, sezamast. Sen slabš delaš, Luka. Ja, dajmo, sladoleti sezama. Tako, okay. Sladoleti sezama, pa mango sva rekla, bova sprobala. Ja. Potem vam pa jaz rekel, če nama dajo še morda en ta tretji najbolj popularen. No, prav, deva pogledat, kjer okuse sploh imajo. Ja, deva pogledat. No, pejte. Dober dan, živjo. Ok, dobila sva, aha, takole 3 mične lončke. Ja, so približno enak veliki lončki. Tam nekje bi rekel. Tam nekje, ne. Čeprav je pa tukaj kakšen cent so pa dražji. Ja, kakšen cent so pa dražji, ne, so pa... Ampak se sva rekla, sva v fini lokaciji. Ampak so taki, ne, tukaj imajo pa zdaj zelo v bistvu take sadne, naravne okuse, ne, črni. Sezam. To me najbolj zanima. Tako na sivo potegne. Zanimiva barva. Preveč privlačno ne izgleda, če sem iskren, ampak... Ne, na sivo potegne. Malo se nama že topi, po moje bi bo moglo mišla zlagati. S črnim sezamom. No, začniva s črnim sezamom, pa imamo pa še mango, pa rdeči ribez, ki ga pa tudi redko slišiš za njega. Ja. No, pa preizkusiva. Madonna. Zelo ribez. Ja. No, pa preizkusiva sladoled iz črnega sezama. Kaj je to? Zanimiv. Kada bi res prav po teh štručkah na okus. A ne? Na konc prija ta sezam, okus črni sezam. Ne moraš verjeti. Črni sezam se po okusu niti ne razlikuje toliko od običajnega sezama, ne? Ja, samo barvo, da malo bolje tako. Zanimiv. Zanimiv, ne? Tako zaprobati, jaz iskreno ne bi ga mogel... Tak mlečen. Ne bi naročil kepco sezama. Mi je pa fino zaprobati. Dobro, da greva preizkušati, ker če bi jaz sem prišel, pa bi zdaj rekel eno kepco, sigurno ne bi bil črn sezam, pa vse izbiri, ki jo imajo. Ampak je pa zanimiv zaprobati, no? Ne, zanimiv zaprobati, zanimiv okus, ne? Mislim, da so edina
sladolednica, ki sem jo do zdaj videl tukaj v Ljubljani, pa morda tudi kje druge, da ponujajo okus črni sej. Ja, gleda pa takole, lejte, malo bolj sivkast. No. Ne. Zdaj, mislim, jaz se spomnim, da včasih je bil še bolj črne barve. Aha. Ne. Morda so ga malo priredili, da ti si bil pa prečrn. Prečrn, mogoče so ga mutirali z navadnim sezam. Mm. Pa sezam prav notaš, ga čutaš noter tudi v bistvu. Ja, malo hrusta, ne? So koščki, ja. So koščki sezama noter, tako da ima ta oreščkast. Ja. Ne, pri okus, čeprav je vseeno malo sladkorja, tukaj se mi zdi, da je noter. Ja, ja, seveda mora biti, pri vsakma sladoledu mora biti nekaj sladkorja. Greva naprej? Greva. Torej, črni sezam? Kater se nasleden najbolj topi? Zanimiv, ne, črni sezam? Ja, zelo tako. Zanimiv okus, bom rekel, tudi kar prijeten okus, ni pa črni sezam okus, ki bi ga lahko zdaj pojedil, zdaj pa ja. Na mase, ne. Ni tak. Ne, ni tak, ne. Je pa dober, zanimiv, definitivno nekaj za spoma. Ja, tako. Tako, če bi kdaj, zdaj bi pa eno okus sladoleda, ki ga reši nikoli nisem. Je črni sezam. Črni sezam, ne. Pa kdo bo doma delo sladoled iz črnega sezama, a veš? Roko na srce. Iz mangota se že razmišljaš kakšen sorbetek, pa tako. Mango pa pogleva, ne, če se ta lahko kosa s tem iz Vigoja, ja. Ti je bil zelo všeč. Zgleda zelo dobro, tudi tale struktura ti red hodeš v Vigoja, ne, jaz ja. Pa red tukaj v fetišu kdaj dol v sedem. No, a imaš fetiš na fetiš? Se tudi v Vigoju rad dol v sedem, ali pa v kakaotu, ali pa v romantiki, rad sladoleto pa v zvezdi, ne, oh. Tamo mi si sladokusac, a ne? Toliko imenitnih slaščičaren imamo. Meni se zdi precej podoben, ampak mogoče mečken še malo bolj intenziven okus tukaj. Le. Se ti zdi? Ja, meni se zdi, ne vem. Meni se zdi bolj kremast. Aha. Na nek ja, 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 bolj manj sorbetast kot tist. On je bil bolj sorbetast. Ja, ja. Tele imajo. Tudi takole, le, ne, je kar tako čvrst. Čvrst, ne, tam smo pokazali nekaj, koliko okusov maja, ne, v Vigotu maja, tudi veliko ja. Različnih okusov. Tam lahko tudi izbiraš, s kjero čokolado želiš imeti polito. Aha, polit, ja, bela čokolada, črna čokolada, ne, tam imaš še polivko. Jaz sem nasploh velik, velik ljubitelj mangota. Mangota. Ampak meni se mogoče zdel un malo bolj mangotast. Aha, jaz ne vem, meni se zdi ta oba zelo dobra, tako da... Mogoče ima ta še kaj drugega noter. Se mi zdi pa ta manj sladek. A manj? Ja, manj sladek, ampak tako ima pa bolj intenziven mango okus. Ni pa to... Ali je zanimivo, meni se je zdel pa un iz Vigota bolj sladek in tudi bolj kisu. Aha, bolj intenziven torej. Ta mango kislina, ja, mi je bil mogoče malo bolj intenziven. Aha. Pa nisva tudi unega prvega probala, ne? Smo najprej Vigo sladoled probali. Najprej sem Vigo, potem tako, pa tukaj mango. Tukaj smo črni sezam ja. Najprej. Ja, ampak verjetno bi mogla tako enega zraven drugega, da bi res lahko pomeril. Zdaj sem tudi primeril, zdaj sem že mečken jaz pozabil. Ampak ima ja. Pa malo drugačno strukturo, res. Dober mango, ne? Zdajle mi je prišel, rabil sem nekaj časa, se mi zdi, da sem z mango ta uščistil burbončice. Se sezama, ja, ja. Ja, bi morda moliko kozarc vode vzeti zraven. Ampak mango kot se šika. Ja. Mango kot se šika. Precej primerljivno, bi jaz vse narekel. Črni ribes. Črni ribes, to pa tudi ne vem, če sem že kdaj videl. Jaz se mi zdi, da sem že videl, no ampak pričakujeva vsem precej kiso sladoled. Kar kiso mora biti, ampak glede, kakšna lepa barva. In ta lesk, ki se že malo topi, ne? Zdrava barva. Oh, zdrava, res gleda zdrava ja. Barva. Kaj je na, spominja me precej na rdečo peso, a ni taka? Ja. Ja. No, dejva probat. Me prav zanima. Če nam bo pa prekislo, pa lahko še vedno zraven kombinirava z mangom. Zelo intenzivno. Intenzivno, ampak kislina pride na koncu. Ja. Koliko kar pekočina pri kakšni omakci, a veš, ko pride še ne na koncu. Spomniš zadnjič, ko sva tako polako probala. Ker sva probala omakca, ne? Na začetku je no, fina omakca. Čist nedolžna čez 10 sekund. To je pa zavil. Da jo je pa žgalo v ustih. Tako, hkrati kaj ne sladko kisla, taka mešanca je, ampak ja. Kislo zelo intenzivno potegne. Ampak na koncu. Mi je zelo všeč, zelo
naraven okus, zelo tak pristen. Ja. Sadni okus, tudi, tudi kakšna pečka. Pečka se še motor najde. Ampak meni je to dobro. Da veš, da ješ ribe, da ni, da ni tako, to je pa za nek ekstrakt. Mi je pa všeč, da jih ni preveč. Veš, kakšne nekaj dele domače v malinov sladoled. Je vse, a te motijo ti. Pa daj pol vse peške za, ne me motijo. Mm, ta le kislina. Zelo dober. Aš kaj, jaz mislim, da mečken mangota, pa mečken ribe za skupi. Mm. A je to kombinacija, če bi pol pol rekel? Pa le kakšne lepe barve, to je tako. Tukaj se tropi srečajo z Evropo. Ja. Ne? Eutropa. Trop evropski okus. Ja. Kako bi eutropski. Rekel. Eutropski okus. Mm. Meni je to najbolj drgač. Res mi je dobro. To dvoje kombinira. To dvoje skupaj, a ne? Ja. Gled, so izbravo tako. Da se izdane kar že malo pozabila. Ampak res, če pa imamo kaj v Sloveniji dobrega, ne? Ja. Tako nasploh v Ljubljani. Imamo pa odlične pice, teh je vedno več, pice znamo dobre delati, pa sladolede. Jaz mislim, da... Se strinjam. Jaz sem ponosen Gorenc, ampak ne? Ne vem, če imamo sladoled, ki se prav kosa s tem. No. Imamo zdaj sicer se razvija, tudi to imajo kakšne slaščičarne. A na Gorenjskem? Ja. Jaz sem jaz na Gorenjskem že tudi dobro sladoled. Ja, ja, ja. Se razvija zelo hiter, pa vse več stavljeno na raven sladoled. Pa tudi pri nas je, niso več sladoledi en evro, ampak gre vse bolj na evro 70 varianta. Ampak so res zato bolj kvalitetni. Ne so, viš, to je, ker dobre sestavine, ne, tudi več... Ja, stanejo. Tudi več stanejo, ne? Ja. O, marička sveta. Pa gled, so tudi najemnine draže v Ljubljani. Ja, to je res, ja. Sploh tukaj le, prav v Ljubljanici. O, na Cankarjevem brežu je pa čudovit dan, vse lepo zeleni. Tako da, prijte si tudi vi prvoščati kakšen sladoled tukaj v centru Ljubljane. Če le imate čas. Ne? Krasen dan lahko takole preživite, svojo punco lahko peljete na kakšen sladoled. Ali pa fanta. Ja, ne bomo nič, mislim, ja. Ali pa družino. Družino. Tale kombinacija. Je, yeah, ne. Da, probamo še sezam, vse troje. Ta sezam se nam že čisto topo luki. Ne vegam pa malo pojedo. Ne, ne, men pa... Sezam je sam za probat. Sezam je zase, a ne? Ampak... Zdaj, ko sem pa en drug sladoled prejedel, pa pol sezam čez, ne? Ja. Ti pa čez neke druge res, okusne čez... spektre odprej. Tako zelo zanimivo za kombinirati, moram reči. Ja, ampak jaz, prej sezam je bil kar okej, zdaj pa sem šel iz teh dveh na sezam, pa ne bi šel, mi ne paše. Nič, mi dva bova tole pojedla v miru, vi pa se le kaj oglaste, vidimo se pa spet naslednji teden. Ne? Če bi pa priporočal kakšen res dober sladoled, ki ga pa mi dva ne poznava. Ja, pa da ga vaša babica dela. Če iz Ljubljane vaše babice. Nam pa pišite, ne, na info@ljtv.si ja. Ali tvlj.si. Joj, to mora se res že pogledati. To jaz nikoli vem. Ampak če pišite našo spletno stran, Facebook, Instagram, se ni težko najdete pravega kontakta. Ja, a ne? Vse, posod piše na internetu. In z rokom bova rade volje sprobala. Tako da radi se imejte, veliko se smejte, in veliko let pojejte. Ja, tako. Dobre. Ne več, no. Ne živijo, ja. Je od tega, kar malo spil. No, daj se zdi pa reži, si znamo vsok lahko.